tota smrečka s toliko lučkami. Ful lepo prije. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Mi da vas lijamo, smo trenutno sama doma. Mami je v službi, a ti kaj popoldan v službo. In dobila smo pa smrečko po pošti. Zdaj pa bomo videla, kako to zgleda. Sami štorži, kot da smo bebece. Zoma pa je sestavila, pa je tudi dala. Pa bomo videla, kako bo to zgledalo. Takle, mami je prišla končno domov. Mi je z Liamom smo sestavila tule smrečkico. In kaj se je zgodilo? Mal je tak otrujen bil. Je kuj zaspal? Kuj na podi? Igranje je preveč utrujajoče, avtek pod smrečko ostane, Liam pa pred smrečko. Ne gre več. Ni šlo, štiri pogoni niso več delovali. Je zmanjkalo nafte pa bencina. Draga tule ustvarja in kuha zelo neka dobrega, žigiši. Ja, mi pa bomo te zdaj se najedli, potem pa gremo v Maribor z Liamčkom, ker moramo še lučke kupiti za smrečko, neke še okraske, pa bomo ucirali. Preko gremo se z Liamom Darsama. Uči! Tak je spalsko, da ne morema stati na noga. Tak, pa vidiš še ti hodo? Boš probal hoditi? Upčala! Zmrzeno je. Gremo v avto, pa gremo zdaj trgovino. Gremo zdaj trgovino. Aha, zdaj smo jaslice nabavili. Rabimo jaslice, ker brez jaslic ne gre, jel jom? Čakamo, da mami gre. Daj mi ljubčka, ljubčka. O, pizda, Sanja! Ljubčka smo dal, pa me je streslo. Namo, daj daj ljubčka, kaj te je streslo. O, šal, kaj mene spetljalo. Mami, kak je Pringles? Če Pringles ni dober? Pringles je vam dober, lahko se pa kaj ga drugega, zame še ti če želiš. Nekega običnega bi jaz, z okusom grila. Kaj če magnet zdaj lepo posti, pa te odnese do ljuta poštenga? Kako kegli bomo podarili tiste ljudi? Kaj je Lizika dobra, samo kontra ješ, veš? Kontra, ja, kontra, moraš obrniti. Pa, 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 pa. A točno tak. Eno mleko nama je računala, ni nama računala celega kartona. Mi ja smo kupila cel karton mleka in je bila neka nova, pa je računala samo eno mleko. Pa sem jaz dala mleko vun, pa sem je rekla, da imamo celi karton, pa me sem pogledala. Free milk, I guess. Računala. Oj, zdravo, Liam. Imaš rad čokoladno? Ja, Madonna. Cokol čokoladn, ko da bi rit lizo. Zelo dobro, jel? Oj, shit. 1500 žarnic je, 35 metrov. Kom bomo mi je to sprava? Aaaa, Sanja, le to! Kom bomo mi je to da? Oooo! Saaa, the sun! The sun! I'm holding the sun. The sun! Ja, How the fuck is it? Lej, štir kupe imam na bodi. Ti seže, porne, ale pa še na stoli sem. Kaj? 3, 4, zdaj! Holy shit! Ops, 35 metrov lučk se splača kupit. Evo, fuck, le toliko je šajna tule v dnevni. Vse osvetli. Dejansko, toliko v filmah, ko viš, ko je na strela, ja ver. Ja, se, ja. Zdaj pa gremo v obecke gor devat. Ajde, družinica, spravimo se. Gremo. Pa obvezno, obvezno, da ne pozabimo. Jutre je tretja svečka, ne? Tole, evo, božični spirit. Evo, le, najna smrečka, pa zunaj vse ukrašeno. Bože, vse lahko smrekico, a pat pa ne več. Si naredil? Ena mi je padla dol. Shit! Ne bojo še to teštečati. Tiste, ko bojo bili to pritlegnete, da si jaz nadejo. Ma. A najlepša smrečka v vasi bo. Kaj to ti? O, Liam se je odstavil. O, Liam! Liam je! Look at that, such a this is unbelievable. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride. Mojo girlfriend, Sanjo. Zdaj tako Ash Ketchum. Ko ima takle tri poke žuge takle na pasi prevezane, pa vzeme eno. Ups. Pa jo poveča.
Ash Ketchum, izberem Pikachuja. Pokaž, govorim, pažem. Siupuk! Pikachu! Use Thunder Shock! Pika, pika! Ejom, kaka smrečka, zdaj smo še pentljce gor navisli. To te srebrne, ne? Draga, draga. Kaj? Smrečka je skoraj tako lepa kot ti. Samo smrečka je še lepša. This shit is expensive. Liam, boš ti dal imel to do čast? Boš dal bolj na špičeka? Boš dal, ne? Tak, ne, gvariš tudi na bolj. Liamo je ratalo! Liamo je ratalo skor samemu. Zdaj ima pa to samo pošte popravila, veš? Ali pa špiček stoji, upam, da ravno bomo pogledali daleč. Bravo, bravo, reči Liam. Nam je uspelo. Wow, reči, bravo, bravo. To je ta smrečka, pa takle pa samo kdo bo pospravil mizo, ne? Sem pa, moram pa povedati, da jaz sem takega slastnega kuhančka skuhal. Ja. Ja, Kristjan zna kuhančka skuhat. To je presenetljivo, ker Kristjan ponavadi ne kuha. Tule pa moja draga zelo mi dela nekaj dobrega za jest. Ja, važno, da znam kuhančka se naredi. Liam, kaj ti obožuješ tisto smrekico tamle? Ne. Dobro jutro. Včeraj smo hitro šli spati. Smo zrihtali smrečko. Dan smo se pa zbudili. In zelo jem delišče skrapča. Danes je že pa tretja adventna nedelja, ne? Naslednji teden je že četrta adventna, pa je pozdravljš Božič. Holy shit. Liam, si pisal Božičko? Premal je še. Adi pa mami bo ta pisala na mesto njega. A mati je pa mami pisala. Bo Božiček nekaj lepega prinesel, ne? Ja, evo ga. No, blizni. Blizni. Dobro, dobro. Samo da je čokolada. Kako lepo. Smrečka se tule vidi. Liam, zelo dobiš eno čalapinko tako namazano z žulja telo. Kaj dela mami? Tak, ja. Že zna. Samo pokazati mogu da. Joj. Čokolada na spolni strani, on teče, da se bo pa cel namaza. Kako je dobra. Še daš meni? Je še pa tišen koc. Viš, kak zna deli. Zdaj pa te pržgemo tak. Prvo svečko. Drugo svečko. Viš, če se ne vidi plamen. Se vidi. Ne vidi. Zdaj pa toto svečko. Liam bo pa ta zadnjo pržgal. Stisni. In smo jo skupaj pržgala. Tri svečke že gorijo. Pa pa Božiček, jel? Pa bomo pa narila trgali. Zdaj smo se mi fajna papcali, zdaj pa še kaj še nam fali pre smrečki. Tu spodaj še falijo jaslice, ne? Kde bomo šli zdaj v gošo, pa nabrali malo maheca, pa bomo pol tu škatlic vun naredili, pa malo tak, pa malo tak, pa malo figuric, pa bo. Ajde, gremo v gošo. Evo in gremo. Gošo, smo že za grabnom dol. Najin žabon je tukaj, mami pa tukaj. Vse blatno po tlehi, malo piha. Gremo nabrat mah. Tu bomo kar dlj skremljali, štohali. Lijanče, kak si ti? Mrzlo reči. Buš, pa zaspano. Hitro naberimo maheca, pa ga nesmo nazaj v stanovanje. Evo, pa smo v stanovanji. Zdaj pa maheca imamo nabranega, škatlice imamo. Zdaj bomo pa tule notri naredili jaslice, pa da vidimo, kak bo to zgledalo. Evo, takle, niso še jaslice fertik. Pogruntal sem, da sem premal maha prinesel. Tak da, mogel bom tule zaključiti. Rabima še neke ovčke, pa tak dalje. Pa tule sem probal neki ribniček narediti, ampak pol maha sem mogel bekel vreč v stran, ker ko je malo not spadil vodo, se je navlekel vode in sem mogel v stran reči. V glavnem, ja, po več maha bo še treba iti, tak da gora je zdaj narediti iz tistih
pa ribniček tudi, zdaj pa kake ovčke, kake kravice. Evo, važno, da je to. To je to. Če ste prišli do sem že, lahko lajkate video, komentirajte, naročite se na naš kanal. Vidimo se pa kar kmalo. Hvala. Ćao. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give